klicali bomo na hotline in se probi s tem glasom, pač s teto na unji strani, pogovarjati. Poklicali ste številko 090. Ceno določa vaš operater. Koliko časa bo zdaj to? Ja, živjo. Lep pozdrav. Ja, pozdravljen. Kako si? To jutro sem zelo potreben. Oh, a res? Kaj se pa dogaja? Nisem nič čez vikend dobil. Ne. Isto nič ni bilo akcije. Noc telovadbe. A? Dobi. Še več akcije. Še več akcije. A bo zdaj? A? A bo, povej, kaj počneš, a si ti že skoraj... Rad bi, da mi pride kmalu. Malo ga pa v roka vzami. E, kje si ti zdaj, da mi tok šumi? Na Radiu ena. Živjo. Jutranja ekipa Jana, Miha, Denis in pa Simon, ki ima talent za ograjo. Čau. Čau. Radio 1 in Denis Audit Show predstavljata Za ograjo je talent!